Dobro dan, lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, torek, 19. oktober je in jutranja budnica Marsa in Jupitra vas je verjetno zgodaj prebudila. Če ste se tam okoli 4:30 zjutraj že zbudili oziroma bili polni energije, upam, da niste šli nazaj spat, kajti Mars in Jupiter danes dajeta moč in voljo, da lahko naredite karkoli si želite. Lahko najdete podporo ljudi, ki jih potrebujete, namreč Jupiter danes gre direktno pot, kar pomeni, da osvobodi mnogo pravnih stvari, osvobodi vse tiste poslovne zadeve, ki so mogoče čakale, tako da Jupiter in Mars skupaj danes vam dajeta vso podporo, da uredite vse tisto, kar nekaj mesecev niste, izkoristite pomoč in podporo teh dveh aktivnih vladarjev. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, tehnice, strelci, vodnari in pa ribe. Srečno in lepo se imejte.